danes v Pomurskem dnevniku. Opijanje je družbeno sprejemljivo. Našli tisočletja stare kipce. Vlamljali v gostinske lokale in trgovine. Bujta repa zavzela Ljubljano. Vreme, jutri delno jasno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Odkrivanje alkoholizma je težko, ker je psihološko razliko med osebo, ki pogosto pije, in osebo, ki je razvila odvisnost od alkohola, težko razlikovati. Diagnozo lahko zdravnik postavi na podlagi 6 meril. Vztrajanje v pitju kljub škodljivim posledicam, težave pri obvladovanju pitja, močna želja po alkoholu, zanemarjanje obveznosti in drugih življenjskih aktivnosti na račun pitja alkohola, zvečana toleranca in težave ob prenehanju pitja. Če človek izpolni vsaj 3 od teh meril, je diagnoza alkoholizma zanesljiva. A alkoholizem je bolezen zanikanja, pitje pa družbeno sprejemljivo. Trnova pot je pot iz okov alkoholizma. A najpomembnejši je prvi korak, prepoznanje težave, pred katero si večina zatiska oči. Eni pravijo, da je malenkostno se odpovedati alkoholu, da ni problem nehati. Eni pravijo, da je veliko težje nehati kaditi, eni pravijo obratno. So ljudje, ki sami nehajo z pitjem, vendar bistvo zdravljenja oziroma tega ni abstinenca ali pa da nehaš. Tako kot recimo za sladkorno bolezen ni bistveno, da nehaš jesti sladke stvari ali pa tisto, kar ti škodi. Bistven je način življenja. Abstinenca je pravzaprav samo pogoj, da se zdravljenje ali pa sprememba sploh zgodi. Če ni treznosti, seveda vse skupaj zastojn. Ne? Če pa človek je trezen leto dni, 2 leti, se še mogoče v začetku dosti ukvarja s tem, ali biti trezen, zakaj biti trezen. Ko pa naenkrat to postane del njegovega življenja, pa se o tem pravzaprav sploh več ne razmišljamo, nekako ostaja zadaj. V spredju so pa tisti vsakdanji problemi, ki jih imamo vsi ljudje, ki jih je treba reševati naprej. Ker tudi zdravljenci se ukvarjajo z istimi problemi, kot pa vsi ostali. Se pravi, kot da mora nek klik narediti tistemu pacijentu, kdaj je pri večini pacijentov to, je to več let, 5, 10 let? Ja, klik, jaz mislim, da se naredi samo v začetku, ko se človek odloči ali ne odloči, da bo šel na to pot. Pozneje pa je na nek način bolj en proces, eno počasno spreminjanje, ki na zunaj ni nič posebnega, se niti ne vidi, da bi se dogajalo nekaj velikega. In pri tem spreminjanju življenjskega sloga so ključnega pomena skupine, ki na poti ozdravitve alkoholiku nudijo uporo. Pogovarjamo se o čisto preprostih stvareh, pogovarjamo se o stvareh, ki so vezani na samo družino, na partnerske odnose, pogovarjamo se o vseh težavah, za katerimi se srečujemo, pogovarjamo se o nekaterih delih o preteklosti, zakaj je prišlo do te zasvojenosti, zakaj je prišlo do zapitja, po domače povedano, na kakšen način se je recimo vsak posameznik pripravljal za to, da se je zavedel, da je odvisen, da se je zavedel, da ima težave, da je trpela družina, da so trpeli otroci in da v bistvu nekako je prelomni čas bil tisti, ki je ga pripeljal na naša vrata oziroma nekako tudi se je samostojno odločil, da bo prišel na samozdravljenje, pa da prekine potem tudi ta začarani krog alkoholizma. Brez pogovarjanja namreč ne gre, saj so odvisniki od alkohola še vedno stigmatizirani. Kar je mogoče najbolj zanimivo, vsi ti otroci niso alkohola probali nekje zune, ampak v okviru svoje družine oziroma so bili starši tisti, ki so ali dovoljevali ali recimo ponudili ali pa kakorkoli. A prav družine in prijatelji morajo alkoholiku postaviti ultimat in mu na to pomagati živeti naprej. S časoma vidimo, da se je spremenila situacija v družini, da je človek sam do sebe drugačen, da bolj skrbi za sebe, da postane ekonomsko uspešen, da je čustveno bolj topel. Zato je potrebno poiskati pomoč, preden človeka teža alkoholizma potegne na dno vodnjaka. V enem od šotorov v sprejemnem centru Gruškovje so policisti lanskega novembra našli več kipcev oziroma figur volitvenih adorantov molivcev. Tam jih je pustila neznana oseba.
Najrene kipce so policisti predali v preučitev Narodnemu muzeju Slovenije. Kustos Narodnega muzeja je podal mnenje, da gre za kipce iz alabastra, ki bi po karakteristikah sodili na območje Sirije ali Iraka. Kipci izvirajo iz časa pred našim štetjem, stari pa naj bi bili približno 5000 let. Vrednost kipcev še ni ugotovljena, javnosti pa zaradi interesa kriminalistične preiskave, ki še vedno intenzivno poteka, policisti za zdaj ne morejo ponuditi fotografij najrenih kipcev. Ker je bilo ugotovljeno, da gre za avtentične kipce, zadevo policija obravnava kot kaznivo dejanje. Zaradi tega so zoper neznanega storilca podali kazensko ovadbo. Kaj se bo zgodilo s kipci, pa Miran Šadl, tiskovni predstavnik policijske uprave Maribor. O tem, kaj bo s kipci se zgodilo, oziroma kaj bomo z njimi storilo, bo odločilo okrožno državno tožilstvo na Ptuju. Pristojni tožilec bo se odločil, ali bo to dal kam v hrambo ali kaj s tem storiti. V decembru 2015 in v začetku letošnjega leta so policisti na območju policijske uprave Murska Sobota beležili povečano število kaznivih dejanj, od katerih so izstopala predvsem premoženjska kazniva dejanja, od teh pa vlomi v gostinske lokale in trgovine. Večina navedenih kaznivih dejanj je bila storjenih tako, da so storilci v zaprte prostore vstopali skozi vrata in okna na vlomen način. Na podlagi zbranih obvestil so kriminalisti in policisti policijske uprave Murska Sobota identificirali dve skupini, ki sta izvrševali navedena kazniva dejanja. Opravili so več hišnih preiskav, zasegli predmete, ki izvirajo iz kaznivih dejanj, identificirali storilce, trem osumljencem vzeli prostost ter dva privedli k preiskovalnemu sodniku, ki je zoper njiju odredil pripor zaradi storitve kaznivega dejanja velike tatvine. Na podlagi zbranih obvestil so 24 in 32-letnemu storilcu iz območja policijske uprave Murska Sobota dokazali kar 11 vlomov v gostinske lokale in trgovine na območju Pomurja. Pri vlomih sta odtujevala predvsem cigarete, denar, alkoholne pijače in različne kozmetične izdelke. Premoženjska škoda, nastala v storjenih kaznivih dejanjih, je krog 10.000 evrov. Storilca sta bila v preteklosti že obravnavana za premoženjska kazniva dejanja. Še več primerov povezanih kaznivih dejanj z delovanjem osumljenih je v fazi izbiranja obvestil. V ponedeljek zvečer je vodstvo nogometaša Maribora sporočilo, da Krunoslav Jurčić ni več trener 13-kratnih slovenskih državnih prvakov. Njegov naslednik na klopi bo pričakovano Darko Milanič, ki je Mariborčane vodil do poletja 2013, ko je odšel v graški Šturm. Zadovoljen sem, da sem spet doma, v sredini, kjer sem dolga leta užival skupaj z vami. Veselim se izzivov, zavedam se, da Maribor ni isti, da je vmes zrasel, da se je zgodilo marsikaj izredno lepega in kot sem rekel, veselim se tega izziva. Bujta Repa, največja kulturno-zabavna prireditev v organizaciji kluba prekmurskih študentov, je znova zavzela Ljubljano, tokrat že 59-tič. Študentska zabava, ki vsako leto doseže velik uspeh z obujanjem prekmurske kulture med mladimi v Ljubljani, je v festivalno dvorano znova privabila mnogo zabave željnih. Tudi leto so nastopile tri znane slovenske glasbene skupine. Najprej je obiskovalce zabavala skupina The Cocktails, nato je ozračje ogrela skupina Carpe Diem, kot glavni nastopajoči pa je letos na oder stopila zasedba Hamo and Tribute to Love. Dogodek že dolgo leta navdušuje svojim kulturnim in kulinaričnim pridihom Prekmurja v Ljubljani in tako ohranja svojo tradicijo. Klub prekmurskih študentov si že od začetkov Bujte Repe, ki sega v leto 1957, prizadeva privabiti na dogodek čim več prekmurskih kot tudi ostalih študentov in drugih pomembnih gostov. Tudi letos med obiskovalci ni manjkal kmetijski minister Dejan Židan. Obiskovalcev je vsako leto več, kar le potrjuje njen sloves kot ene najstarejših študentskih zabav v Ljubljani. Spletni medij Sobotainfo.com poroča, da so na Pertoči dobili idejo
osnovnošolskem skakalnem centru v severovzhodnem delu Slovenije, ki bi ga sestavljale kar 3 skakalnice iz umetne mase, in sicer 10, 20 in 35 metrska. Skakalnice bodo oblečene v plastiko, tako da se bo lahko praktično vse leto skakalo in bodo tukaj lahko trenirali mladi upi in mladi skakalci. Več pa si preberite na sobotainfo.com. Mi pa nadaljujemo s kratkimi novicami. Jutri zjutraj se bodo predvsem v vzhodni Sloveniji še pojavljale padavine. Veter severnih smeri bo oslabel. Več o vremenu pa v nadaljevanju. Danes smo imeli oblačen dan s padavinami in temperaturami okoli 5 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko in Radencih namerili 3 stopinje nad lediščem, v Murski Soboti in v Lendavi pa stopinjo več. Jutri zjutraj se bodo predvsem v vzhodni Sloveniji še pojavljale padavine. Veter severnih smeri bo oslabel. Dopoldne se bo od zahoda začelo postopno jasniti. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji bodo v Murski Soboti in Mariboru okrog stopinje nad ničlo, dnevne pa se bodo gibale okoli 7 stopinj. V soboto nas bo dosegla nova vremenska motnja. Dež bo že dopoldne zajel zahodno polovico Slovenije, popoldne pa se bo širil proti vzhodu. V Gornjesavski dolini bo snežilo, sicer pa bo meja sneženja na okoli 1000 metrov nad morjem. Pihal bo okrepljen veter južnih smeri ob morju jugo. V nedeljo bo v vzhodnih krajih delno jasno, drugod bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale okrog 2 stopinji nad ničlo, popoldan pa med 7 in 13 stopinjami. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo prenovljeno spletno stran www.tvideja.si. V naši družbi pa bodite tudi jutri. Nasvidenje.